zavaruje človekove pravice in temeljne svoboščine, konkretno pravico do enakega varstva pravic iz 22. člena ustave. Zdaj, to načelno stališče je super, v praksi pa naletimo zagovorniki obdolžencev na težave, ker se sodišču kar nekako trese roka, da bi izločilo dokaze, ki so pridobljeni v skladu z ustavo zagotovljenim človekovim pravicam in temeljnim svoboščinam. Bom dal primer. Naša ustava izrecno zahteva, da se hišno preiskavo izvede le na podlagi odredbe sodišča. Le sodnik je tisti, ki lahko da odredbo za hišno preiskavo. V Italiji zadošča, če je to državni tožilec. Mislim, da bi moralo biti vsakemu laiku, ne zgolj pravniku, jasno, da je hišna preiskava oziroma da so rezultati hišne preiskave, ki so bili pridobljeni v Italiji na podlagi tožilčeve odredbe, ne dovoljen dokaz in mora pač to ven. Zdaj, za konkretni kazenski postopek pa jaz pravzaprav nisem podrobneje seznanjen z očitki, kaj naj bi bilo narobe s finskimi dokazi, vendar jaz mislim, da je to treba presojati z zelo jasnim, tankim rezom. Kje naša ustava posameznega dokaza ne dopušča, kje pa to vendar ne gre. Tretje vprašanje je bilo vprašanje izločitve sodnika v konkretni, oziroma sodnice v konkretni kazenski zadevi. Slovenska doktrina je tukaj zelo jasna. Če se sodnik seznani z nedovoljenimi dokazi, mora biti iz zadeve izločen. To je jasna posledica odločbe ustavnega sodišča v 1.92/96, ki je pravzaprav v naš pravni sistem uvedla eno zelo sodobno doktrino tako imenovane psihološke okužbe, ki je pravzaprav lahko razumljiva tudi vsakemu laiku. Če je sodnik videl neko stvar pri svojem odločanju, če se seznanil z nekim dokazom, tega preprosto ne more odmisliti, ko bo odločal o krivdi ali nedolžnosti posameznega obdolženca, čeprav je ta dokaz formalno dal ven iz spisa. Zato je logično, da se to vprašanje razreši hkrati z vprašanjem izločanja dokazov. Spet tukaj očitno manjka neka ta umestna faza med vložitvijo obtožbe in glavno obravnavo, kjer bi se razčistilo vprašanje dovoljenosti dokazov in bi se hkrati razčistilo tudi vprašanje, ali lahko konkretni sodnik sodeluje pri odločanju v zadevi. Tako pa smo soočeni s situacijami, ko naj bi se kazenski postopek že začel ali se pa že začne in potem sredi nekega dolgotrajnega kazenskega postopka izbruhne vprašanje, ali mora ta konkretni sodnik ven iz postopka in ali mora vse spet na začetek. Vseh teh problemov ne bi bilo, če bi imeli predelano ustrezno vmesno fazo. Končno je eno izmed pomembnih vprašanj, ki se je vzpostavilo v zvezi s konkretnim kazenskim postopkom, tudi vprašanje javnosti sojenja. Oziroma možnosti spremljanja, snemanja in tako naprej konkretne glavne obravnave. Tukaj jaz mislim, da je prišlo do, kolikor sem medijsko videl, do več nekih nepotrebnih zapletov, vendar zadeva bi samo po sebi morala biti dovolj jasna in zlahka rešljiva. Po 24. členu ustave je sojenje javno. Zato ni, torej, to javnost je mogoče v konkretnih primerih, ki jih določa zakon o kazenskem postopku, tudi zapreti, vendar v konkretni situaciji zaenkrat, mislim, da ta vprašanja zaenkrat niso izbruhnila, tako da nekih omejitev na to temo niti ne bi smelo biti. Vsa tista spraševanja ali
se lahko ima neke določene elektronske pripomočke, s pomočjo katerih naj bi hipotetično bilo mogoče predvajanje tega v realnem času izven sodne dvorane, pa mislim, da je popolnoma odveč. Kakršnokoli poseganje v elektronske naprave obdolžencev, zagovornikov in tako naprej, je nedovoljen poseg v pravico do komunikacijske zasebnosti in v tej situaciji popolnoma. Toliko mogoče nek oris nekih mojih pogledov na posamezna vprašanja, ki so se pojavila ob konkretnem kazenskem postopku, po potrebi pa seveda sem na voljo počel za zakonodajno, ki smo vam vprašali, da ste na diskusiji. Hvala lepa. Hvala lepa za besedo, spoštovani organizator. Hvala lepa Terenskemu društvu Pravnik za povabilo. Vselej se z veseljem udeležim. Res, da v zadnjem času sem tu že drugič, pa z isto grenkobo protestiram, da na Ljus kafeju še vedno ni kave. Tako da, pa vendar ne, morda bo kava po tem dogodku. Ne slišite? Potem, ko sem protestiral, da ni kave, bi želel pozdraviti še občinstvo. Sam sem študiral na tej pravni fakulteti in redko kdaj sem videl toliko ljudi v tej predavanju. Zdaj pa k vsebini mojega današnjega izvajanja. Kolega Bošnjak je že upravil izjemno kazensko pravno analizo primera, ki je pred nami. Jaz pa bi se dotaknil tistega, kar naj bi znal, in to je opraviti ustavno pravno analizo in analizo primera zadeve Patria z vidika prava Evropske unije, ukolikor je to pravo tu sploh relevantno. Še preden pa se dotaknem teh vsebinskih vprašanj, moram pa začeti z vprašanjem, ki bi bolj ali manj sodilo v sprotno opombo, v fusnoto. In to je, ali je za pravne strokovnjake sploh primerno, da javno govorijo o primeru, o primeru, v katerem trenutno teče sodni postopek. Sam menim, da je odgovor na to vprašanje samoumeven in jasen. Odgovor je da. Pravni strokovnjaki, zlasti pa tisti v akademskih krogih, so po naravi stvari upravičeni govoriti tudi o tekočih pravnih procesih. To pravico jim daje na splošno pravica do svobode izražanja in specifično njihova akademska avtonomija. Še več, sam trdim, da v primeru akademikov, tukaj imamo v mislih visokošolske učitelje, ne gre samo za pravico, da razpravljamo o tovrstnih procesih, ampak pravzaprav za našo dolžnost. Kajti, kdo pa, če ne pravni strokovnjaki, torej posamezniki specifičnim znanjem, bo zainteresirani javnosti posredoval ustrezne informacije, na osnovi katerih bo ta javnost lahko presojala o družbenem dogajanju okoli sebe. V interesu javnosti in posameznikov pravice do obveščenosti je torej, da zlasti tako imenovana stroka govori o pravnih procesih. Še posebej, kadar so ti pravni procesi medijsko predstavljeni tako, da na njih marsikaj stoji in marsikaj pade. To zdaj ni samo moje osebno stališče, ampak je praksa drugih zahodnih demokracij, kjer živijo dejansko demokracije. Sam sem se izobraževal, kot je povedal Mark, na številnih tujih institucijah, kjer smo redoma polemično razpravljali o tovrstnih zadevah. In redoma so bile naše stališča konfliktne. In mislim, da je prav tako in da je tako edino razumno. Torej, če smemo o zadevi Patria govoriti,
Naj se zdaj res dotaknem teh vsebinskih vprašanj. Vsebinska vprašanja bodo bosta kazali v dve smeri. Ustavno pravno in z vidika prava Evropske unije. No, da pa bomo bolje razumeli, v čem pravzaprav je kontroverznost in zakaj se vprašanja porajajo, se je treba vprašati, kaj v primeru Patria je sploh tako spornega. In mislim, da sta tu vsaj dva elementa. Sam jo imenujem objektivni in subjektivni. Subjektivni se nanaša na osebe, ki so obtoženi. Torej, v našem konkretnem primeru zlasti prednjači trenutni lider opozicije, kar je seveda samo po sebi za medijsko okolje silno zanimivo. Ampak ne le za medijsko. Vprašanje vključenosti vodje opozicije je tudi izjemno občutljivo z vidika demokratičnega procesa. Ampak o tem nekaj več v nadaljevanju. Najraje začnem z vidika objektivnega razloga, zaradi katerega je primer Patria zanimiv. In ta objektivni razlog, kot je že omenil kolega Bošnjak, se kaže v razvpitem obtožnem predlogu. Zlasti v njegovi sestavi, v njegovi formulaciji. Kot vemo, ta obtožni predlog očita, da je bilo kaznivo dejanje storjeno na neugotovljenem kraju, ob neugotovljenem času in na neugotovljen način. Vsaj dva ustavno-pravna problema ali pa vprašanji vejeta iz tega obtožnega predloga. Prvi problem menim, da se nanaša na vsakogar v tej državi. Na vsakega posameznika, na vsakega državljana Republike Slovenije. In ne le na tiste, ki so v tej konkretni zadevi obtoženi. Vprašajmo se namreč, kaj pomeni za ustavne vrednote pravne države, splošne dolžnosti države, da varuje človekove pravice in posebej, da varuje človekove pravice v kazenskem postopku, s poudarkom na pravici do učinkovite obrambe, kaj pomeni z vidika teh vseh teh pravic, če bi tovrsten obtožni predlog postal precedens? Da bi torej lahko posamezniki nenadoma postali predmet obtož, da so storili neko kaznivo dejanje na neugotovljenem kraju, ob neugotovljenem času, na neugotovljen način, torej, da dokazal, da so ga storili pravzaprav ni, storili pa vseeno so ga, in da bi sodišče na osnovi takšnega dokaznega, takšnega obtožnega predloga začelo in tudi vodilo postopek. V kakšnem svetu bi se znašel vsak posameznik, ki bi se znašel v takšnem procesu? To je ključno vprašanje. In po mojem mnenju bi bil to kafkovski svet, v katerem od naše dejanske osebne svobode in z njo človekovega dostojanstva, iz katerega ta svoboda izhaja, od teh dveh ustavnih vrednot v takšnem svetu ne bi ostalo nič. Zato menim, da je v takšnih obtožnih predlogih z vidika ustave in načel, ki jih imamo zapisanih v tej ustavi, povedati, da kot demokratična družba, ki prisega na pravno državo, si ne smemo dovoliti, da bi takšni obtožni predlogi postali praksa. Kot smo slišali, je v kontekstu tega obtožnega predloga še sreča tata je sploh obrazložen. To meče druge probleme, ustavno-pravne probleme, očitno na celoten, na številne aspekte kazenskega procesa. Torej, če bi pristali na takšno prakso obtožnih predlogov, bi ogrozili in zanikali naše temelje ustavnega reda. Kot odgovorni državljani si ne smemo dovoliti, da bi vsi skupaj postali Jozef K. Kot sem že podaril večkrat, v javnih zadevah, in Patria tudi je javna zadeva, gre največkrat, če ne že vsele, za vse nas. Precedens, kot bo postavljen v tem primeru, če bo, bi se lahko razširil na vse druge podobne primere. In kdorkoli se bi lahko potem znašel v takšni proces. In to bi želel morda izpostaviti kot najpomembnejše sporočilo tega mojega izvajanja. Kljub temu pa ne smemo zanemariti tistega dela zadeve Patria, problematičnega dela, torej objektivnega elementa,
kjer se ta objektivni element stakne subjektivni. Torej, s konkretnimi obtožnicami. Tukaj imam sedaj v mislih konkretnega obtoženca, ampak, tukaj morate biti pozorni, ne v njegovem osebnem statusu. Za Janezo Janšo, ali za kogar drugega v tem postopku, velja vse tisto, kar smo povedali prej. V tem delu izvajanja nas Janez Janša zanima zato, ker je vodja opozicije. Torej, zanima nas ta oseba kot v svojem neosebnem statusu, ampak v statusu vodje opozicije. Kaj ta status vodje opozicije pomeni v kontekstu tega procesa in kaj bi lahko, karkoli se bo v tem procesu že zgodilo, pomenilo za vsakokratnega vodje opozicije v tej državi in za status opozicije nasploh. Ko si vprašanje tako postavimo, je ključna ustavna vrednota, o kateri govorimo, načelo demokratičnosti. Svojim študentom razlagam, da demokracija nekako zaobsega štiri elemente. Vhodno je legitimnost, torej input, to so volitve, izhodno legitimnost, to so rezultati, demokratični parlamentarni postopek v ožjem smislu in vse skupaj mora potekati v nekem kontekstu pravne države. Znotraj takšnega razumevanja demokracije, in to je podarilo tudi ustavno sodišče v svojih odločbah, ima opozicija posebno vlogo. Opozicija izvaja nadzor nad oblastjo, je torej eden od faktorjev za voljo ravnovesje, z njenim obstojem, to je pa še bolj ključno, je pa hkrati zagotovljen tudi politični pluralizem, ki je predpostavka vsakršne demokratične ureditve. Torej, če ni opozicije ali pa če je opozicija onemogočena, pa ni važno, kdo zdaj v tej opoziciji je. Torej, če ni opozicije, tudi prave demokracije ni. Kaj iz tega izpeljujemo? Kadarkoli, v katerikoli državi, zdaj govorimo pri nas, se vodi proces zoper vodjo opozicije, je ta proces na nek način že po naravi stvari suspekten in vreden posebne pozornosti. Če pa se takšen proces vodi pred volitvami, je pa tu treba biti še toliko bolj občutljiv. Zakaj? Sam obstoj procesa, ne glede na njegovo medijsko prezentacijo, še toliko bolj pa, če bi bila ta izkrivljena, lahko vpliva na volilne preference volivcev oziroma na njihovo izkrivljanje. In če so volilne preference volivcev izkrivljene, to je, da ne dobijo takšnih, recimo temu, uravnoteženih, objektivnih, intersubjektivno-objektivnih informacij, je v bistvu izkrivljen sam vhod v demokratični proces. In če je izkrivljen vhod v demokratični proces, potem bo izkrivljen sam postopek demokracije in tudi sam izhod. Naj na tem mestu se zdaj vprašam, kaj zdaj to pomeni. Ta skrb za demokratičnost procesa, demokracija v Sloveniji in dejstvo, da sodni postopek teče pred samimi volitvami. Kaj je nam zdaj z ustavnega prava, z vidika ustavnega prava, storiti? Tukaj bi se navezal na stališče bivšega ustavnega sodnika Petra Jambreka, ki pravi takole. V zadevi Patria bo moralo slovensko pristojno sodišče zagotoviti potrebno ekspeditivnost postopka in postopek končati sodbo tako, da bodo volivci lahko nepristransko, brez sodno in medijsko ustvarjenih sumov, obtožb, ocen in komentarjev presojali, komu bodo dali svoj glas na konkretnih volitvah. Sam pravi, da glede na medijsko, mednarodno in politično notornost tega primera, je potrebno upoštevati, da v tem primeru ustavna in kazenskopravna domneva nedolžnosti med trajanjem sodnega postopka ne zagotavlja zadostnih dejanskih pogojev nepristranskega demokratičnega javnega diskurza pred volitvami. In še posebej v času, v tem zgoščenem času skrajšane volilne kampanje.
Nedolžnost ali krivda mora biti nedvoumno dokazana v poštenem in nepristranskem sodnem postopku. Iz tega izhaja, in to trdim tudi sam, da bi moralo sodišče primer Patria čim prej zaključiti. Čim prej izdati sodbo, takšno, kot pač misli, da je prav. To je ključno, da zagotovimo neizkrivljen input v demokratični proces, ki se bo odvrtel po volitvah 2012. In tu je ključna pravica do sojenja brez nepotrebnega odlašanja. Pravica do sojenja brez nepotrebnega odlašanja v tem primeru ni le pravica obtoženih, ampak je pravica javnosti kot celote. Je torej v javnem interesu. Nekdo bi zdaj mora biti trdil, dejal, da s takšnimi apeli vršimo pritisk na neodvisna sodišča. Nikako. Niti ni moj namen vrši tak pritisk, niti nisem v kakršnem koli svojstvu, da bi takšen pritisk lahko vršil. Edini pritisk, pod katerim je sodišče, in tako je prav, je pritisk ustave z njenim načelom demokratične države. Toliko o ustavnih dilemah na subjektivni in objektivni ravni, ki poraja ta proces. Naj se daj zaključim s kratkim ekskurzom na področje prava Evropske unije. Pravo Evropske unije postane relevantno, vsaj domnevno, v zadevi Patria, ko govorimo o tako imenovanih finskih dokazih. Zakaj tako imenovani? Zato, ker to gradivo, ki je v spisu, zanj sploh še ne vemo, če je verodostojno in če ga bo sodišče sploh ocenilo kot dokaz. Torej, to sploh še niso dokazi v pravem smislu te besede. Torej, ampak vprašanje, ki se postavlja, je, ali dan danes mi, kot država članica Evropske unije, ali nas pravo Evropske unije avtomatično zavezuje, da dokaze, ki so bili pridobljeni na Finskem, na kakršenkoli način pač, moramo uporabiti avtomatično tudi v Sloveniji. Ponekod so se namreč pojavile trditve, da z našim članstvom v Evropski uniji smo podrejeni Evropski uniji, je naša ustava podrejena Evropski uniji in da, če obstaja regulacija v Evropski uniji, ki nam nalaga, da moramo takšne dokaze upoštevati, jih bomo morali tudi upoštevati. Ko sem šel študirati to zadevo, je precej preprosto. Na ravni Evropske unije, in tu se sklicujem na gospoda Erbežnika, na njegov odličen članek o pravni praksi, kjer to eksplicitno pojasnim, na ravni Evropske unije ni nikakršne regulacije, ki bi urejala priznavanje dopustnosti dokazov. Kar pomeni, da je odločitev v celoti v slovenskih rokah. Ta odločitev, kako se pa ta odločitev mora izvajati, je pa že povedal kolega Bošnjak na osnovi tistega precedensa Vrhovnega sodišča. V vsakem primeru, dokazi, ki so bili zbrani na Finskem, če bodo to dokazi, v Republiki Sloveniji ne bodo smeli biti uporabljeni, če kršijo naše temeljne ustavne standarde. Tudi, če bi obstajalo nadrejeno evropsko pravo, nam te pravice, da zavrnemo to vrste dokaze, ne bi moglo odzeti. Tako, s tem sem zaključil svoje uvodno izvajanje in sem zahvaljujem za pozornost. V tri dela. V prvem delu bom govoril o splošni ravni uresničevanja človekovih pravic v Sloveniji, še posebej o uresničevanju Evropske konvencije o človekovih pravicah v slovenskem pravnem redu.
Potem bom prišel iz splošnega na specifično in bom govoril o nekaterih zadevah, ki jih sproža zadeva Patria, še posebej o pravici do poštenega sojenja ter o pravici do zasebnosti. Če mi dovolite, bi svoje izvajanje začel z enim pogledom v zgodovino nekaj desetletij nazaj. Ko sem pisal v doktorat na Škotskem pred nekaj leti, sem je to srečal, da sem lahko srečeval in debatiral z enim stebrom slovenstva, profesorjem Ljubom Sircem. In on mi je med drugim tudi pač povedal, kako je potekalo sojenje proti njemu v tako imenovanih zlastnih dahovskih procesih v začetku 50-ih let. In kako je slovenska javnost takrat imela sicer možnost slišati in poslušati sojenje proti tem tožencem, vendar vsekakor... Ja, vsekakor sojenje ni bilo nepristransko. Podoben primer, če pogledamo v sojenje oziroma preganjanje profesorja na tej pravni fakulteti Borisa Furlana, ki so ga oblasti po drugi svetovni vojni izključile iz javnega življenja in ga prisilile v neko marginalizacijo, še več, prisilile so ga, da ga je neka množica ljudi skoraj utopila v Savi v Radovnici. Zaradi teh dveh primerov, ne, imamo naša mlajša generacija, pa tudi vsi, ki delamo v akademski sferi in v pravosodju, toliko večjo odgovornost pa breme, da potegnemo ločnico med tistim, kar je nekoč bilo in tistim, kar je zdaj je, glede pravice do poštenega sojenja. In če mi dovolite, bi nakratko povedal nekaj besed o uresničevanju Evropske konvencije človekovih pravic v Sloveniji, ki je pač dosti pove o uresničevanju oziroma stanju slovenskega pravosodja. Sodišče v Strasburu je dosedaj presodilo v nekaj več kot 220 primerih zoper Slovenijo. Večina primerov se nanaša zaradi nespoštovanja pravice do sojenja v razumnem. Še več kot to. Od teh 210 zadev, 215 zadev še vedno čaka na izvršitev. Letos aprila je Svet Evrope podal poročilo o izreševanju sodb Evropskega sodišča človekovih pravic v domačih pravnih redih in je podal tako prelepo preglednico, kjer pač lahko vidite, da je Slovenija na neuglednem 8. mestu po številu neizrešenih sodb v slovenskem pravnem redu. 212 sodb Evropskega sodišča zoper Slovenijo ni bilo še izrešenih. Slovenija se tako znajde v združbi z Moldavijo, Romunijo, Bolgarijo, Italijo in podobnimi. Sledna ilustracija samo poda določen uvid v stanje slovenskega pravosodja, ki ga na določen način izraža tudi zadeva Patria. In če mi dovolite, bom zdaj... Zdaj bolje, se upravičujemo za komplikacije, se veste, kaj še je bilo. Hvala lepa za potrpenje. Ta statistika v bistvu prikazuje stanje slovenskega pravosodja. Na nek način zadeva Patria prikazuje na bolj specifičen način. Če mi dovolite, bom zdaj se osredotočil na dve priložbe Evropske konvencije o človekovih pravicah, ki govorita o zadevah, ki so Slovenija pomenila za zadeve Patria. Prva je pravica do poštenega sojenja, druga je pravica do zasebnosti. Ker vem, da med vami niste vsi pravniki, bom počasi razložil, kaj sploh člen 6 Evropske konvencije